dolgo. Evo, mi smo se odpravili raziskovati po gozdovih in planinah nad jesenicami. Za nas čisto nekaj novega. Šli smo pa sem zaradi tega, ker nam je en lokalen gorenjski svizec omenil, da so baje tukaj svizci. Tako da mi imamo sabo čokolade. In mi bomo vse pojebel, pa bomo videli, če ne bo pojel svizec za čokolado za domov. A ne, Max? Preseže plus 500 stopinj. A si to vedel? Ne. Nekaj smo slišali. A ni ta fora, da imajo svisti svojega obveščevalca? In on zdaj nas je videl ali slišal in jo sem sporočil in... Res so svizci. No, in jo sem sporočil, zdaj se bo pa skril. Kako dela svizec? A? Am res, papsi, kako dela svizec? Takole. Pancerja dal. Ja? To bo zdaj. Isto. Bravo. A si zaprl? Ha? A boš tu tudi prl? Evo, pa smo uspeli, prišli smo do planine Seča, en tak, jaz bi rekla, kar gorski raj v resnici, no. Čudoviti razgledi, tukaj smo na karavanški strani, oziroma v karavankah, čez vidimo lepo Julice na dlani, mirje, svizce smo slišali. Tako da, do sem je markiran cirka 2 urci, nahajamo se na 1680 metrih nadmorske višine, se pravi od Trilobita, kjer smo štartali, je dobrih 700 metrov spona. Tako da smo nad gozdno mejo, kakor smo se danes naučili, in je res, res zelo lepo. Skaj je svizec? Ok, mi danes tukaj zaključujemo naš vzpon, zdaj se moramo sam še vrniti po isti poti nazaj. Lahko bi pa nadaljevali v bistvu od tukaj naprej, zdaj lahko bi šli na Vajneš ali pa na Stol, lahko bi šli proti Golici, cele karavanke bi lahko prečeli, tako da tukaj je ogromen enih poti, ampak mi imamo za danes kar dost. Tako da, to je bilo to iz našega septembrskega vloga. Pa se slišimo spet malo. Čau! Rabite pomoč? Ja, zato ker tokrat se nismo pokakali, ampak smo od reka stopali. Fuj! Fuj, ko je Max.